Vsakdo med vami ve, da se je v 50 letih delovanja šole nabralo veliko izjemnih izkušenj. Vse generacije učiteljev, ki so delovali v šoli, so uspešno odgovarjali na mnoge izzive, spletle so se zgodbe, nastali so neizbrisni spomini. Tisto, na kar smo v Lendavi še posebej ponosni, pa je to, da je ta šola, tako učitelji kot učenci, močno vpeta v prostor, kjer deluje. Ta šola ni samo umeščena v Lendavo. Ta šola s svojimi učenci, njihovimi starši in predvsem učitelji vsako leto znova bogati življenje vseh nas. Vedno znova smo navdušeni, ko spremljamo prireditev Mi zmoremo, navijamo na specialni olimpijadi, občudujemo jaslice in pišemo lepe želje dobrim možem v božičnem času v hišici v mestnem parku. Ob tem zaposleni poskrbite, da se vaši učenci počutijo varne in sprejete in da se naučijo tako učno snov kot veščin za samostojno življenje. Pomembno je, da starši otrok v zaposlenih vidijo partnerje v njihovih prizadevanjih. Če za katero institucijo v Lendavi kot župan lahko zatrdim, da je vlaganje vanjo vlaganje v našo skupno prihodnost, potem to velja za dvojezično osnovno šolo 2 Lendava. Vsaka družba je demokratična in dobra samo v tolikšni meri, kot je sposobna poskrbeti za svoje najranljivejše posameznike. V tej šoli uspešno sledite temu plemenitemu namenu. Zato mi na koncu tega nagovora ostane zgolj prijetna dolžnost, da se vsem skupaj in vsakomor posebej zahvalim, da ste v teh 50 letih so ustvarili dogodke v šoli in bili predani svojemu delu. Hvala tudi upokojenim učiteljicam, na katere so bivši učenci še danes navezani. Dosegli ste, da so vsi otroci, ki so obiskovali to šolo, na svoji koži začutili, kako je, če si sprejet in če s tabo ravnajo dostojanstveno. To ste zaposleni še posebej izkazali v zadnjem letu, ko živimo to novo realnost, ki jo zaznamuje pandemija zaradi bolezni COVID-19. Uspešno ste prilagodili šolanje, izvajali tudi nadaljavo, ter ob tem pripravljali tople obroke za ranljive občane v naši občini. To je nova izkušnja v našem poslanstvu, ki ste jo opravili z odliko. V kar se seveda nismo nikoli dvomili, v zadnjih 50 letih smo se že naučili, da se takrat, ko je težko, lahko vedno zanesemo na zavzete zaposlene te pomembne lendavske institucije.